Vabljeni vsi skupaj tukaj v dvorano Skrižarjenje, kjer bo v kratkem žribanje za križarjenje, torej za dve osebi. Vabljeni v dvorano, ki se nahaja nasproti glavne dvorane. Torej, dragi dame in gospodje, križarjenja B2B.com vas vabite na križarjenje. Jaz sem se že izbral gospodično, ki bo šla z menoj. In verjamem, da se bova imela dobro. Kaj pravi? Zanimive nagrade, in sicer trikrat izlet v Benetke z ogledom ladje, torej križarke, ki smo jih pač večkrat tudi imeli v jesenskem času. In pa glavna nagrada križarjenje za dve osebi po Sredozemlju. Pero, se pripravljam, da zamešava tole, pa da izberejo ga prvega, ki bo odšel z nami na ogled križarke. Pa da vidimo, Pero, koga boš ven izvlekel. Evo. To je prva, ki gre z nami na ogled križarke v Benetke in seveda z ogledom Benetke. Urška Bregar. Bravo, Urška Bregar, dajmo en aplavz. Urško. Se zbudim v parku, drugič najlejo me v jarku. To je. Časih si poišče klet, vredno mrz je za znoje. Vizija. Meta Vizija. Vredno moja. Dobro sekre, drage dame in gospodje, križarjenje za dve osebi je uvila Sonja Kočevar. Bravo, Sonja Kočevar! Torej, nekaj časa je potekala nagradna igra, ki se je imenovala, ne vem sicer kako točno, ampak gre za žrebanje super cool majic, točno te majice, ki jo ima Pero oblečeno. Pero, šesti bova žrebala, pa jaz predajam, da gre odtale bobniš, pa kar premešala zadevo. Prvo majico, ki jo dobi? Tjaša Valjevec. Bravo, Tjaša. Tjaša Valjevec je prva. Punca Mojca. Žena. Bengal. Bravo, Mojca. Čestitke. Da ne. Spet dekle. Nataša Ambrožič. Nataša Ambrožič, tretja, ki prejme tole super cool majico. Spet dekle in sicer... Petra Planinše. Tudi veš, tako se ne. Ja, vidiš. Ampak, ne glede na to, da sem s Peratom manjena na punce, je dobitnik... Žarko Mlakar. Žarko Mlakar prvi in šesta, ki je dobila tole majico, je Ljubica. Bravo, Ljubica, vsem šestim kandidatom oziroma vsem tem, ki ste prejeli tole super cool majico. Bravo, čestitke. Lepo se bajte, se vidimo na križarjenju. Križarjenja so the best, se vidimo. Tu B, tu B, tu B.